Dej, čestitke za zmago na maratonu Alpe, to je tvoja zagotovo najbolj trofejna zmaga, tudi rekord proge. Kako je šlo? Odpeljali ste se že zelo zgodaj, že po ravnini pred Jezerskim? Proti Jezerskim smo se odpeljali, složni smo bili čez Pavliča, po celi Logarske. Pol je pač Črnivec odločil, bi povedla. In to je to. Med vrsticami sem zasledil, to je četrti nastop tukaj, ja, se pravi traso poznaš. Četrto gre menda rado. Trasa je zanimiva, zanimivi klanci. Spusti so bili sicer kar nevarni, zaradi malo so bili mokri. Na koncu pač vedno malenkosti odločajo. Malo več vatov na Črnivcu in tako. Že začetek je bil zelo hiter, kako se znajdu do začetka bega? Ha, je bilo kar stresno, no, več poskusov pobega. Na koncu se nam je pač uspelo odpeljati, pol, hvala Bogu, no. Pa to je to. Tadej ste na vrhu pozornosti svetovnega in slovenskega amaterskega kolesarstva. Kakšen misel, da greš stopničke više? Mislim, da svetovnega ne, mogoče v Sloveniji, pa še to bolj tek, no. Ampak mislim, da bomo kar tole ostali, no. To je to. Hvala lepo. Stitke. Podcinkovalnica, ekipa, torej sprememba, bomo popravili. Na prvem mestu je z najtežjim zvonom Tadej Sedan, tudi z najboljšim časom, absolutno 3.27.36, potem nekaj več tudi kasneje. Kot bivši zmagovalec, komentar letošnje izvedbe? Zelo težka, prvo to. No ima, ni bil nekaj dan, ne bil vreme, nimam pojma. Ker jaz sem bil že po Jezerskem ferti, tako da. Drugač pa dober, ja. Imamo okrat cesta, drugač pa kar v redu. Zelo hitro začetek, ne? Ja, precej, ja. No tako še okoli nismo šli. Ne vem, kaj je bilo to. Kakšna zanimivost trase? Ho, pa vem, to sem bolj malo videl. Zatev je? Ja, predvsem to, ja. Hvala. Borja! Vrozim, ne, domov ja. Takle, ne, ja. Intervjuja daje. Borja, kako je šlo ti kot izkušen z vseh terenov? Jo, ni šlo počas. Jo, začetek je bil zelo hiter, to je. Štarta, nikoli tako. 50, mislim, da ni šlo. Potem se malo presenetil. Dež smo že mislili, da bomo pomakrom vzeli, ampak nam je bilo vreme naklonjeno. Imeli smo en padac vmes, upam, da jih je bilo nekaj 15 na tleh. Upam, da imamo ni nič, tam nekje okrog predvora. Tam na ravni cesti, na sred cesti, kot ima že. Na sred cesti, na najbolj široki cesti, na celi trasi so zapeli. Proti Jezerskemu je šla ena skupinca, z komadov, 10 komadov vek. Mi smo imeli takavca noter, tako da pač mi smo bili v redu in sve to. In mi smo šli lepo tempo naprej. Na Pavliča kot ponavadi na preživetje. Tako da to je to. Ne? In potem smo se nas formirala ena skupinca, mislim da 8 komadov in smo lepo sodelovali, smo prepeljali cilj. Nekih hujših rezultatov, kar se mene tiče, ni bilo, ampak okej. Okay. Kakšen je maraton Alpe? Tvoj koček? Maraton Alpe je top, ne. Maraton Alpe je meni osebno, mislim, da kar najljubši maraton. No? Tako, fajn trasa, dobro, za me mečkem Pavliče malo predstavim, ne, za moj kolažo. Drugač mi pošečke je dosti tehničen nadol, dosti ravnine imaš, tako da so še zmer te skupince, grupice formirajo in je dosti nekaj taktike v igri. Gledala na koncu tudi tako fajn zaključek, zapravo ima še en dober spust. Pa še gledala male ravnine in se da malo potaktizirati. Tako da ja, top, tako da čestitam za organizacijo, ne, tako da upam, da nas ne bo druge kakšna korona spet. Bolje, hvala. Mitja. Čestitke kot najhitrejši Kamenčan, pred štartom si dejal, da je to tvoj prvi, kar je malo nevredno, ampak tvoja postava, ti si rojni hribolazec, kako je šlo? Hvala, čestitke, super je šlo, super, no? Za prvič sem kar zadovoljen, oziroma zelo zadovoljen. Začetek, kaj smo kaj problemov, zelo hiter začetek? Ne, niti ne, no. Je pa kar v redu, mi den malo držaj bo na začetku, pa ne park pacov,
sem se jih srečno izognil, drugače pa super. Kaj je za tebe maratonake? Ja, v moje del letos, zaenkrat, moja največja dirka letos, ko jo bom odpelal. Pa tudi nasploh še nisem pelil tako težke dirke. Mitja, čestitke, hvala. Hvala. Joni, čestitke, če se ne motam, prva udeležba na maratonu Alpe, daj kljuk se delaš na vse množične preditve, ali kako? Ja, po mojem je bila te tole zadnja, ker sem res toliko trpil in res, da pač Pavliča lih nisem poznal, kakšen je klanc, ampak je bil kar tak ubitačen. Ja, sem, tam se je šele dobro začel, ampak sem v bistvu že preveč energije ponudil že do jezerzga, tako da mi prav lik ni več ostalo. Kako? Kristjan je specialist, ne samo kar se tiče kolesarskega, pa tudi tekačkega dela, prav gotovo.